Verjetno vam je gospa Fajonova rekla tole, ne, da če bo došli socialisti s svojim kandidatom, ne, da ga bo ona morala podpreti. Ne. Lejte, imate recimo ljudi v pri konzervativcih, ki so predlagali svojo osebo, gospo iz Belgije, kolegico našo, ne. Ampak jaz mislim, da oni nimajo velikih šans, da pridejo skozi, ne, in bodo morali v drugi rundi se pač za nekoga odločiti. Ne. Jaz imam precej, zdaj ne bom zelo konkretno, ampak precej situacij takih, ne, da ljudje rečejo, recimo, vi ste ali pa ti si druga najboljša izbira. Ne. Tisti, ki imajo ali ki bodo imeli svojega, To je čisto, čisto normalno. Ne? In jaz se spomnim, smo bili trikrat zraven, kako to izgleda. Ne? Ko potem eden odpade, potem pač se zmeni politična skupina, s kom gre oziroma koga podpre v naslednji rundi. Ne? Zdaj, tisto je res, kar sem rekel. Jaz ne želim iti čez to, kar so moji kolegi sami javno rekli. Gospod Bogovič me je odprto javno podprl. Veste, da je SDS se lotila tega vprašanja malo tu, malo pa v Ljubljani. Ne? Ko sem jaz moje kolege o tem obvestil, enega za drugim, tudi SDS-ove, ni bilo, pravim, nobenega nasprotovanja. Nalaž rečem tako, da ne uporabil besede podpore. Ne? Ker jih ne bi razpravljal v težek položaj. Ne?